Koliko krat ste že morali poslušati, da niste vredni denarja, ki so vam ga plačali, da bi morali narediti več? Kaj pa če je res nasprotno? Kaj pa če vsi mi, vede in ne vede, veliko prispevamo in zato nismo nagrajeni? Ko gospodinimo, ko čuvamo naše nečake, naše vnuke, ko na delovnem mestu predlagamo stvari, ki bodo zvišale produktivnost, ko za seboj puščamo elektronske sledove, ki jih analizirajo in profilirajo komercialne namene, ko naše videoposnetke, naša mnenje, naše fotografije objavljajo mediji, ko se odzovemo in napišemo svoje mnenje v knjigo pohval in pritožb. Na UTD lahko gledamo kot na pavšalno izplačilo za vse te produktivne prispevke. In zato te pozivam, da podpišeš evropsko državljansko pobudo o univerzalnem temeljnem dohodku.